Slovenski elektronski arhiv je sodobna informacijska rešitev za varovanje in preprost dostop do arhivskega gradiva. Dobro jutro vsem skupaj, hvala lepa kolegica Nina za tole napoved. Torej, moja naloga danes je, da v imenu projektne skupine, projekta ER.si, predstavim naše dosežke, naše rezultate, ki smo jih nekako zapakirali v naslov Digitalna transformacija postopka arhiviranja. Zdaj, kaj je pravzaprav tista osrednja vsebina, ki sem jo pripravila danes za vas? Najprej se bomo na kratko pogledali nekaj naši seveda slovenski javni arhivski službi, potem s kakšnimi izzivi smo se srečevali v tej tako imenovani digitalni dobi in seveda, kako smo se na to pripravili, kakšne odgovore smo pripravili na te izzive digitalne dobe. Potem nekaj kratkega, res kratkega o samem projektu in o tej digitalizaciji postopka arhiviranja, kaj smo si zamislili in seveda potem ta osrednja tema, ki je pravzaprav ta rdeča nit moje prezentacije, pravzaprav bom tako krovno prikazala, kakšne informacijske rešitve v okviru tega sistema ER.si smo pripravili za naše ustvarjalce, za nas kot javno arhivsko službo in pa seveda za končne uporabnike, kar je pravzaprav bil poudarek v samem projektu. No, na koncu sem si dovolila še nekaj pogledati, kaj smo se poleg tega, da smo pripravili neke izdelke, neke rezultate, kaj smo se še naučili in pa seveda, če sem na koncu, kratek pregled, kako vidimo našo pot v nadaljevanju, torej v letu 2022 do leta 2025, torej to kratko srednjeročno obdobje. No, zdaj, če pogledamo, Slovenska javna arhivska služba, 7 javnih arhivov, Arhiv Republike Slovenije kot osrednji državni arhiv in pa 6 regionalnih pokrajinskih arhivov v Mariboru, na Ptuju, Celju, potem zgodovinski arhiv Ljubljana in pa dva arhiva v rovnem delu Slovenije, torej pokrajinski arhiv Nova Gorica in pa pokrajinski arhiv Koper. Torej 7 javnih arhivov in zdaj seveda poslanstvo teh inštitucij dejansko izhaja iz predpisov, torej iz neposredno 53. člena zakona o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva ter arhivih, kjer so dejansko določene te naše naloge, naše delovanje. Zdaj začne se dejansko z vrednotenjem, gre za določene, kateri zapisi imajo arhivsko vrednost in seveda ta del je pravzaprav zelo pomemben, ali pa celo eden najpomembnejših nalog javnih arhivov, ne seveda samo pri nas, ampak tudi po vsem svetu. Vrednotenje temelji na številnih merilih, vključno z njegovo zgodovinsko, pravno, upravno, kulturno in znanstveno vrednostjo. Potem pomembna naloga arhivov je, da seveda sodelujemo z našimi ustvarjalci arhivskega gradiva in v ta namen tudi pripravljamo pisna strokovna navodila za odbiranje, jih usposabljamo, organiziramo različne delavnice, seminarije in pa seveda tisto, kar pa delamo spet skupaj, je pa to odbiranje. Odbiranje pomeni pač, da izberemo iz tistega kupa dokumentarnega gradiva, ki ga ustvarja ustvarjalec, tist cvet naše slovenske kulturne dediščine, torej arhivsko gradivo. Zdaj, to odbiranje je seveda pomembno, se takrat pravzaprav določimo, kaj bomo od tega gradiva, od ustvarjalca prenesli k nam v hrambo. Zdaj samo odbiranje pomeni, da mislim po samem odbiranju dejansko gradivo tudi preverimo, izvedemo tehnično kontrolo, torej gradivo uredimo, očistimo, tehnično opremimo in izvedemo tudi seveda različne vsebinske kontrole. No, potem pa se gradivo seveda pripravi za izročitev in dejansko potem prenese k nam v same arhive. No, ko je enkrat gradivo pri nas v arhivih, da strokovno obdelamo,
evidentiramo, popišemo, opremimo še z različnimi metapodatki in seveda zagotovimo potem to hrambo tega gradiva naprej. Seveda ob tem, ko mi gradivo prevzamemo od naših ustvarjalcev, dejansko prevzamemo tudi tako imenovano javno vero nad tem gradivom, torej zagotavljamo celovitost verodostojnost tega gradiva potem naprej. In seveda tisto, kar je pravzaprav pomembno, ko enkrat gradivo, arhivsko gradivo prevzamemo od ustvarjalcev, da uredimo, popišemo in shranimo, da potem seveda dajemo naprej tudi v uporabo vsem zainteresiranim končnim uporabnikom. No, to, kar sem dejansko opisala, bi lahko kratko imenovali, da govorimo o poslanstvu Slovenske javne arhivske službe kot izvajanje postopka arhiviranja. Zdaj, če pogledamo, zdaj tole malo pole dela, no, zdaj, če pogledamo, prvi sklop aktivnosti se dogaja pri ustvarjalcu, drugi sklop pri nas v arhivih in tretji sklop torej pri samem končnem uporabniku. Torej imamo tri ključne deležnike v postopku arhiviranja, ustvarjalca, arhiv in pa same uporabnike. Zdaj, če pogledamo, danes radi govorimo, da smo v digitalni dobi in seveda ta digitalna doba je seveda velik izziv tudi za same institucije, torej arhive. In seveda prvo, kar moramo pri tem izpostaviti, je odvisnost elektronskih zapisov, elektronskega gradiva od same tehnologije in seveda vemo, da se ta tehnologija zelo, zelo hitro tudi razvija in s tem imamo seveda povezane velike izzive. Kaj je še pomembno, kateri izziv je še pomembno izpostaviti? Govorimo o zelo kompleksnih elektronskih zapisih. Če pogledamo različne podatkovne baze, zapisi na spletu, zapisi na družbenih omrežjih, elektronske pošte, vsi ti zapisi, vsi ti sistemi so izredno prepleteni in kar je pomembno, zelo hitro izginjajo. Če pogledamo spletne strani družbenega omrežja, so zapisi, ki jih v tem trenutku vidimo morda čez kakšno uro že ne več, čez kakšen dan pa sploh ne več. Kar predstavlja velik izziv so velike količine elektronskih zapisov. Govorimo o big data in tista še največja težava, ki jo tukaj vidimo, je seveda to dupliciranje teh zapisov. Vemo, da so zapisi popolnoma lahko enaki, vendar na različnih mestih, na različnih medijih, različnih mapah, različnih strežnikih in tako naprej. In naprej, če še malce naštevam, pomanjkanje metapodatkov. Če nimamo dovolj metapodatkov za elektronske zapise, imamo težave pri iskanju teh zapisov, pri njihovem umeščanju v kontekst, pri dokazovanju avtentičnosti, celovitosti tega gradiva in tako naprej, da seveda ne naštevam dalje. Zdaj, na vse te izzive, seveda to niso vsi izzivi, to je zgolj krovni pogled na tisto, kar je dejansko tesno povezano z samimi digitalnimi zapisi, je dejansko bil odgovor Slovenske javne arhivske službe v pripravi strategije razvoja in pa izvedbe načrta razvoja Slovenskega elektronskega arhiva za obdobje 2016-2020 in v okviru te strategije smo izpostavili 6 strateških prednostnih nalog. Te se seveda nanašajo na vse deležnike, torej za skrb za to gradivo, ki nastaja pri naših ustvarjalcih, potem samo skrb gradiva pri nas v arhivih in pa skrb za nadaljno uporabo tega gradiva, povečanje te uporabe gradiva, torej ta relacija arhivi do končnih uporabnikov in pa seveda zadali smo si, da bomo v okviru našega delovanja sodelovali tudi z drugimi sorodnimi inštitucijami, tako doma kot v tujini, da bomo strokovno izpopolnjevali svoje zaposlene, torej da bomo skrbeli za strokovni razvoj zaposlenih, tako pri ustvarjalcih kot pri arhivih in pa seveda, da bomo sistem, ki ga bomo zgradili kakovostno v skladu z
različnimi standardi in ne nazadnje smo izpostavili tudi model CAF, ki je zelo popularen in razširjen v sami javni upravi, ter poskrbeli ne nazadnje tudi za promocijo naših rešitev, ker smo ugotovili, da smo včasih malce preveč skromni in marsikaj naredimo, pa ne povemo in se potem to nekako kar zgubi, izgine. No, v okviru teh strateških prednostnih nalog smo zastavili 23 ukrepov, da bomo te seveda cilje dosegli in kar 65 aktivnosti in množico različnih izdelkov. Zdaj jaz jih niti ne znam prešteti, ker bi morala potem vzeti kar veliko časa si, da bi razložila metodologijo štetja teh izdelkov. Tako da danes bom predstavila seveda tiste ključne krovne, jih je bilo pa nekaj deset teh izdelkov v tem enem samem projektu. No, po te pripravljeni strategiji izvedbenem načrtu smo dejansko pripravili tudi vlogo za pridobitev evropskih sredstev za to realizacijo tega izvedbenega načrta, namreč ni sicer mesto, da morda kritiziram, ampak vsi vemo, da je pač pomankanje tako kadrovskih kot finančnih virov velika težava v sami upravi in arhivi seveda tukaj nismo izuzeti. Zato je bila ideja, da se pozicioniramo, poiščemo neka sredstva morda v Evropi in temu smo se dejansko posvetili, pripravili najprej investicijsko dokumentacijo, potem pa samo vlogo, opisali projekt in pa pripravili tudi finančni načrt. No in ta pristop se je izkazal kot koristen, kot pameten, saj smo na podlagi vseh teh dokumentov pravzaprav uspešno kandidirali na teh evropskih sredstvih in dejansko pridobili ta sredstva v okviru operacije Razvoj slovenskega javnega elektronskega arhiva ear.si, in sicer za obdobje 2016-2020 oziroma govorimo o 2021, ker se je projekt zaradi te situacije COVID dejansko potem premaknil še v izvajanje v to leto. Sam projekt je bil financiran v višini 4 milijonov, 80% strani Evrope in 20% strani slovenske države. Zdaj, da bi zagotovili dolgoročno hrambo elektronskega arhivskega gradiva, smo se v bistvu slovenski arhivi podali že prej, ne, že leta 2008 smo pravzaprav začrtali skupno pot vzpostavitve tega sistema, s tem, ko smo začeli z pripravo študije izvedljivosti, kako naj bi sploh ta sistem vzpostavili. Potem pa smo seveda kar nekaj časa se za temi izzivi digitalne dobe soočili vsak zase, torej državni arhiv na eni strani, regionalni pokrajinski arhiv na drugi strani, vendar smo z leta 2016 z pridobitvijo teh evropskih kohezijskih sredstev pa vendarle združili moči, ter se te digitalne transformacije naših storitev lotili skupaj. In dejansko je živel projekt, ki ga združuje kratica ear.si in slogan Preteklost na dosegu klika. Zdaj, moram na začetku povedati še par besed o tej sami naši projektni organizaciji, zakaj jo izpostavljamo. Izpostavljamo jo zato, ker je dejansko bila zelo kompleksna. V obdobju 2016-2017 smo imeli kar 80 člansko projektno skupino, ki smo jo nekako potem umestili v tako imenovane kompetenčne centre, namreč naša organizacija projekta je bila kar zanimiva, oblikovali smo tako imenovane kompetenčne centre, vsak tak center pa je imel vsebinsko zaokrožene naloge, ki dejansko izhajajo iz same strategije, iz samih strateških ciljev, tudi potem metodologiji projektnega vodanja, in vsega tistega, kar sem prej razlagala, da smo postavili 6 strateških ciljev, ki so se nekako potem tiste aktivnosti in ukrepe nekako združili v te kompetenčne centre. In vidite, da je bila projektna skupina v velikosti 80 članov, potem razdeljena v te kompetenčne centre, v teh oblačkih, ki tukaj vidite,
so številke članstva v posameznem kompetenčnem centru in seveda tisto, ki ima večkrat smisla za številke, vidi, če tele številke v oblački seštejemo, da je to več kot 80, ne, kar samo pomeni, da smo poskusili kompetence različnih kolegov usmeriti v različne naloge, kar to pomeni, da je bil en član projektne skupine lahko član več kompetenčnih centrov. Drugače seveda ni šlo, če smo želeli vsa znanja, ki jih imamo, na voljo v sami arhivskih institucijah izkoristiti. No, s časoma pa se je vendarle zadeva mečken skristalizirala in v obdobju 2018, 2020, 2021 se je projektna skupina malce razrečila, malce zožila, kar ne pomeni, da kolegov nismo potrebovali, ampak smo jih nekako zaradi optimizacije dela na projektu, tudi ne na vse zadnje finančnih in drugih spremljanj dela na projektu, uradno odmaknili iz same projektne skupine, pa vendarle vključevali tudi v samo delo na projektu. Tako da od leta 2018 je naša projektna skupina v velikosti 58 članov in temu primerno se je zmanjšalo članstvo tudi v kompetenčnih centrih. No in zdaj, če pogledamo ta projektna skupina oziroma celotni projekt, je od novembra 2016 do septembra 2021, torej do zaključka prejšnjega meseca, oddelala 75.361 ur. To so tiste ure, ki smo jih dejansko evidentirali na projektu. Tukaj niso ure, ki jih je marsikateri član našega projekta oddelal med vikendi, med prazniki, v večernih urah in tako naprej, ker teh ur pa seveda nismo mogli evidentirati. Zdaj, zakaj to govorim? Zato, ker je bilo seveda poleg našega rednega dela, ki ga nimamo malo, seveda zelo veliko energije, volje, časa vloženega v to, da smo dosegli to, kar danes lahko rečem z ponosom, tudi pokažemo, spregovorimo o tem. Pa morda še ena zanimivost, 75.361 ur celotne projektne skupine bi oddelal en človek v 51 letih, če bi delal 10 mesecev na leto, 7 ur na dan. Torej so tukaj že odšteti vsi vikendi, prazniki, dopusti in tako naprej. Torej, še enkrat se je izkazalo, da je timsko delo seveda tisto, ki šteje, ki ga potrebujemo, zato da smo tudi učinkoviti v nekem časovnem okviru. Zdaj, kaj je bila rdeča nit našega projekta? Kot sem prej rekla, rdeča nit našega projekta, digitalizacija postopka arhiviranja in prej sem kazala, kaj se dogaja, katere aktivnosti se v tem postopku arhiviranja dogajajo pri ustvarjalcu in seveda želeli smo, da se te aktivnosti nekako digitalizirajo in začnemo že pri samem vrednotenju. Naša ideja je bila, da vrednotenje začnemo izvajati strojno, če si samo predstavljamo velike količine dokumentov, ki jih imamo, oziroma zapisov, ki jih imamo v sistemih pri ustvarjalcih, si skoraj da drugače nismo mogli predstavljati. Rekli smo prej, da ustvarjalcem za to, da obvladujejo svoje gradivo, izdajamo pisna strokovna navodila, ker se predstavljamo v digitalni svet, smo to nadgradili z tem, da to izhaja že iz samih predpisov, da moramo tem ustvarjalcem nekako izdati tudi dodatna strokovno-tehnična navodila in tudi posodobiti pravne podlage za to, da bojo zadeve stekle tudi v tem digitalnem svetu. Še vedno naše ustvarjalce usposabljamo, še vedno izvajamo odbiranje arhivskega gradiva iz dokumentarnega, kar seveda spet vidimo v neki strojni obliki. Seveda tudi v sami hrambi in pripravi gradiva na to hrambo se zadeve morajo avtomatizirati, digitalizirati in če smo prej rekli, da gradivo, preden ga izroči ustvarjalec v naše arhive, prečistimo, uredimo, tehnično opremimo, skratka izvedemo neke tehnične kontrole in pa sedinske kontrole, to velja seveda tudi za digitalno gradivo,
Je pa dejstvo, da se papir ne odstrani iz te zgodbe in se začnejo pogovarjati o informacijskih paketih, da namesto čiščenja, ocenjevanja mapic, sponk, se ukvarjamo z formati, računalniškimi virusi, metapodatki, no, vsebinska kontrola pa seveda mora ravno tako ostati. Če naprej pogledamo, kaj se dogaja v samih arhivih, torej še vedno gradivo, čeprav je v digitalni obliki, strokovno obdelamo, še vedno ga evidentiramo, vodimo evidence, no, tiste poličnike z fascikli in zelenimi škatlami pa zamenjujemo z računalniškimi sistemi, torej strežniki, torej govorimo o nekem skupnem sistemu AR.si, kot sem že prej povedala, da je bil predmet tega našega projekta. No in če smo prej na nek način to gradivo dajali na uporabo v naših čitalnicah, torej so končni uporabniki prihajali v čitalnice vseh sedmih arhivov, smo seveda želeli tudi ta postopek digitalizirati in nekako smo si zamislili, da bomo pripravili virtualno arhivsko čitalnico, ki bo omogočala pravzaprav dostop do gradiva, lahko bi rekli, od doma, iz kavča, kot se je bilo nekaj časa zelo popularno omenjati. No in zdaj, če pogledamo, kot rečeno, v postopku arhiviranja imamo tri deležnike, ustvarjalca, arhive, uporabnike. No in zdaj, če to primerjamo z dobrimi praksami, ne, torej ideja našega projekta je bila, da se ves čas oziramo po dobrih praksah in standardi so tisti, ki dejansko predstavljajo dobre prakse strokovnjakov po celem svetu in v fokus smo vzeli standard ISO 14721 oziroma OIS referenčni model, v katerem ravno tako vidimo, da obravnava tri deležnike ustvarjalca oziroma standard se imenuje to producer, potem same arhive, torej arhivske informacijske sisteme in pa končnega uporabnika oziroma konzumerja. No in ključno, kar se pri tem standardu obravnava, se obravnavajo tudi te informacijski paketi. Zdaj sprejemni informacijski paket je tisti, ki ga ustvarjalec pripravi za izročitev gradiva v arhive. Tisto, kar počnemo v arhivih, se imenujemo arhivski informacijski paket, torej tisto dobimo od ustvarjalca, spremenimo v sam arhivski informacijski paket in ga shranimo v naš e-repozitorij in pa seveda potem tisto, kar na željo na končnih uporabnikov pripravimo, zapakiramo v tako imenovane dostopne informacijske pakete. Torej zelo, namesto tistih zelenih škatel imamo zdaj SIP-e, AIP-e in DIP-e, kratko povedano. No in zdaj, če pogledamo, kakšne informacijske rešitve smo dejansko v tem projektu razvoja Slovenskega elektronskega arhiva pripravili. Dejansko smo pripravili rešitve za ustvarjalce, za nas, torej za arhivske inštitucije, za arhive in pa za končne uporabnike. Zdaj, samo arhivsko gradivo, moram še tukaj povedati, gre za množico različnih pisnih, narisanih, natisnenih, fotografiranih, posnetih, zapisov, bodi so to optični ali magnetni ali kakorkoli na drugačen način zabeleženi zapisi, ki so ustvarjeni pri delu tako pravnih ali fizičnih oseb in imajo seveda trajen pomen za znanost, kulturo in pa seveda tisto, kar posebej poudarjamo, za trajno pravno vrednost v upravnih oziroma pravnih postopkih. Podariti moramo, da so arhivski zapisi dejansko neprecenljivi in se kot taki obravnavajo kot naš kulturni spomenik. Zdaj skozi leta se je seveda videz teh arhivskih zapisov spreminjal in nekako temeljito zrcalil čas in okolje, v katerih so nastajali in danes se zaradi široke uporabe informacijske in komunikacijske tehnologije nenehno soočamo z izzivom, da se moramo spoprijeti z različnimi oblikami teh elektronskih zapisov. Zdaj, če pogledamo te rešitve, torej, kaj smo pravzaprav v projektu razvoja Slovenskega elektronskega arhiva AR.si
pripravili, zdaj se bom sprehodila čez vse te tri deležnike, torej čez ustvarjalce, čez arhive, čez končne uporabnike in probala čim bolj kratko predstaviti, o katerih rešitvah je govora. Zdaj za same ustvarjalce smo dejansko najprej posodobili pravne podlage v obliki pravilnika o enotnih tehnoloških zahtevah in z njim natančneje opredelili zahteve glede postopkov upravljanja z digitalnim gradivom, kot tudi zahteve za informacijsko infrastrukturo za zajem in hrambo digitalnega gradiva. Da bi se ustvarjalci lažje soočali s tveganji pri upravljanju in hrambi digitalnega gradiva, smo pripravili enotno metodologijo ocenjevanja teh tveganj, oblikovali smo tudi posebne delavnice, kjer ustvarjalce seznanjamo s to metodologijo, vse skupaj pa podprli za to posebej nabavljeno programsko opremo, no in tukaj bi posebej poudarila, da smo pomislili tudi na ustvarjalce in nabavili 100 licenc, ki smo jih namenili za njih, seveda brezplačno. Torej, na voljo imamo 100 licenc, ki bomo razdelili med ustvarjalce za to, da bodo lahko pripravili svojo lastno ceno tveganja in potem s temi tveganji tudi upravljali. Glede na zakonska določila, da morajo ustvarjalci skriti notranja pravila v obliki internega pravnega akta, pa smo potem oblikovali še nekaj rešitev in sicer pripravili smo katalog znanja, na podlagi katerega izvajamo usposabljanje zaposlenih pri ustvarjalcih, ki delajo z gradivom, in pa rešitve, ki obsegajo potem različna periodična izobraževanja, svetovanja pri pripravi in implementaciji notranjih pravil. No in seveda tako pravne podlage, pripravljenost na obvladovanje tveganj in vse v zvezi z notranjimi pravili so bile tiste podlage, ki so pravzaprav ključne, bile pomembne za to, da smo pripravili ključne rešitve za naše ustvarjalce in v nadaljevanju omogočile digitalizacijo postopka priprave in izročitve elektronskega arhivskega gradiva v arhive. In sicer pripravili smo tipka strokovno-tehnična navodila za odbiranje digitalnega arhivskega gradiva iz dokumentarnega. Z njimi ustvarjalcem predpišemo obseg, postopek in način izročitve gradiva ter oblike in seveda nosilce zapisov. Potem smo pripravili seznam priporočenih formatov, namreč redko kdo zmisli, v kateri format bi shranil ustvarjen dokument ali drug zapis. Shrani pač od tistega, ki mu ga je programska oprema prevzeto ponudila in s tem seveda tvega, da ga čez čas zaradi tehnološkega napredka ne bo več mogel odpreti in uporabljati in da do tega ne bi prišlo, smo pripravili ta seznam priporočenih formatov za različne vrste gradiva, ki so primerni za dolgoročno hrambo in ta seznam je objavljen na naši spletni strani. Hkrati smo pripravili tudi seznam priporočenih pretvornikov za formate in pa validatorjev teh pretvorb in rešitev predstavlja tudi horizontalni gradnik nedana v državni računalniški oblak. Potem smo pripravili tudi oziroma izdelali programsko orodje, ki ga imenujemo urejevalnik SIP, in je pravzaprav namenjeno pripravi gradiva za izročitev na strani ustvarjalca, potem k nam v sam ta e-repozitorij. In pa naj nas zadnje, pomislili smo tudi na arhivsko gradivo pri naših zamejcih in Slovencih po svetu in nabavili programsko orodje, ki jim ga prav tako brezplačno ponudimo za pomoč, da svoje gradivo popišejo in potem te evidence izročijo k nam v arhiv. Potem smo v drugem delu sklopa, oziroma v sklop drugih rešitev se nanaša na nas, torej na nas same arhive. Vzpostavili smo informacijsko infrastrukturo, lahko govorimo o tako imenovanem računalniškem oblaku Slovenske javne arhivske službe, torej govorimo o nekem skupnem informacijskem omrežju za skupnim e-repozitorijem, ki v tem trenutku obsega 500 terabajtov, potem poskrbeli, da je arhivsko gradivo, tako kot predpisi zahteve, na 3 geografsko oddaljenih lokacijah. Posebej smo pripravili infrastrukturo za prostorske podatke, ki predstavljajo dejansko tudi pomemben del arhivskega gradiva
in pa ogromno časa, volje in energije vložili v to, da smo prej dve podatkovni bazi, fondov in zbirk arhivskega gradiva, združili v eno skupno bazo. Zdaj v okviru rešitev za arhive smo dejansko pripravili oziroma izdelali kar nekaj programskih orodij, in sicer programsko orodje za anonimizacijo z zakonom varovanih podatkov. Dejansko smo morali upoštevati, da je del arhivskega gradiva vsebuje tudi takšne podatke, torej podatke, ki jih moramo že po zakonu varovati, preden damo takšno gradivo v uporabo, torej varovati na tak način, da jih prekrijemo, in dosedanje tiskanje gradiva, na to pa prekrivanje s flomastrom in še enkrat kopiranje, smo nadomestili s tem, da smo pač nabavili namensko programsko opremo in jo prilagodili potrebam tega prekrivanja podatkov, in kot rečeno, sama rešitev je danes že na voljo v državnem računalniškem oblaku, kjer smo natančno popisali, na kak način se takšna rešitev potem da uporabljati. Drug sklop rešitev se nanaša, za arhive se nanaša na implementacijo sodobnega nadzornega sistema, ki smo ga implementirali v vseh sedem arhivov, in pa seveda implementacijo enotnega dokumentnega sistema Krpan. V tem trenutku je vseh šest regionalnih arhivov že nekako zaključilo to implementacijo in s začetkom, dejansko začetkom leta začela uporabljati ta, tega leta začela ta sistem tudi uporabljati. V sklopu rešitev za arhive smo zgradili še dva močna sistema, in sicer prvi sistem se nanaša na Center za digitalizacijo arhivskega gradiva. Govorimo o integralnem delu rešitve tega sistema ERP.si, in s tem smo omogočili lastno digitalizacijo na sodobnih skenerjih za različne tipe arhivskega gradiva, kar pa seveda pomeni tudi prihranek, kot tudi možnost digitalizacije občutljivega arhivskega gradiva v lastni hiši. No, tukaj imate možnost videti par izsekov iz tega našega centra. Gre za popolnoma na novo opremljen, tudi gradbeno obdelan prostor iz prej zelo slabih prostorov v slabem stanju. Smo v okviru projekta posodobili celoten prostor, opremili tudi z tem stavbnim pohištvom, in pa seveda potem nabavili skenerje, vzpostavili workflow, torej ta delovni proces same digitalizacije, in danes ta zadeva je že v kar nekaj časa v okolju za redno rabo. No, drug močnejši sistem se pa nanaša na digitalni filmski arhiv. V arhivu Republike Slovenije imamo namreč slovenski filmski arhiv in vedno več teh filmov je tudi seveda v digitalni obliki. In podobno kot za Center za digitalizacijo, se je tudi tukaj dogajalo na tak način, da smo najprej uredili prostore, potem pa nabavili tudi filmski skener in seveda vzpostavili workflow samega procesa, tako prevzema filma, kot potem validacije tega filma, in ne navsezadnje z skenerem lahko filme tudi sami digitaliziramo. Tako da je v ozadju seveda tudi močna programska oprema, ki smo jo razvijali s pomočjo tujih izvajalcev in zadeva dejansko že kar nekaj časa tudi v okolju za redno rabo. No, zdaj, tretji sklop rešitev se pa nanaša na naše uporabnike, in seveda tukaj je pomembno, da je dostop do arhivskih zapisov temeljna pravica vsakega posameznika. Zdaj, vemo, da število državljanov s funkcionalnimi omejitvami oziroma invalidne osebe v Evropi naraščajo zaradi vse daljše življenjske dobe prebivalstva, enako velja tudi v Sloveniji. Po podatkih statističnega urada naj bi bilo nekje od 12-13% prebivalstva, to pomeni okrog 160-170 tisoč oseb, tistih, ki sodijo v to kategorijo ranljivih oseb, in seveda tukaj smo pomislili tudi na to, da invalidnost ne bi smela ovirati posameznikov pri spoznavanju njihove preteklosti ali slovenske kulturne dediščine. Torej smo se tega zavedali
in smo seveda vprašanje dostopnosti arhivske kulturne dediščine obravnavali širše, kot bi morda nekdo pričakoval. Izvedli smo temeljito analizo naših delovnih procesov, dostopnosti arhivskih zapisov, kot tudi dostopnosti naših arhivskih storitev in pa samih spletnih strani. Imeli smo srečo, da smo imeli priložnost neposredno sodelovati tudi s kolegi, ki smo jih zaposlili na projektu, torej oba kolega sta slepa in sta nam odprla popolnoma nov svet glede potreb invalidov, skratka, od njih smo se zelo, zelo veliko naučili. Vprašanje dostopnosti smo se lotili najprej z odstranjevanjem arhitekturnih ovir, z dodajanjem naprimer premičnih klančin, izgradnje dvigala v državnem arhivu, namestiti taktilnih oznak in tako naprej. Seveda pa potem šli še globje in naše vseh sedem čitalnic opremili z posebej prilagojeno tehnologijo za invalide, kot so to računalniki z večjim monitorjem, slušalke, večnamenske naprave, bralniki zaslonov, lupe, potem razne prenosne namizne elektronske lupe, razne lupe s povečavami in osvetlitvami, brajvo vrstico, potem mobilno indukcijsko zanko, programe za podnapise uživo in tako naprej. Skratka, vseh sedem čitalnic smo opremili za to opremo. Dosedanjo prakso, da so uporabniki morali fizično v arhivske čitalnice, smo ukinili. Postopek iskanja, naročanja in dajanja gradiva v uporabo smo digitalizirali z razvojem in uvedbo virtualne arhivske čitalnice, krajše BAČ, ki je seveda tudi izdelana na tak način, da jo lahko za svojo uporabo tudi invalidi prilagodijo. Predvsem smo velik poudarek dali za osebe, ki ne vidijo, torej za slepe in slabovidne osebe, ki tukaj na ekranu, da so potem možnosti izbirati barvne lestvice za boljšo prepoznavnost. Potem smo prilagodili tudi same spletne strani slovenskih šestih regionalnih arhivov, tako da slepi oziroma slabovidni uporabniki lahko danes dostopajo do enotnih arhivskih baz podatkov s posodobljenimi domačimi strani, ki te pa seveda omogočajo spreminjanje kontrasta, velikosti črk, pisanja in tako naprej. Kaj smo še naredili? Seveda zelo, zelo veliko pozornost pa smo pa namenili pravzaprav prilagoditvi arhivskega gradiva za dostop ranljivim skupinam. Ni bila ideja, da prilagajamo gradivo v množici, v velikih količinah tem skupinam, ampak da se naučimo pravzaprav, da spoznamo, kaj se moramo znati, moramo pomisliti, ko želimo neko določeno vrsto gradiva prilagoditi za dostop, recimo slepi ali gluhi osebi. Tako da smo v tem delu razvili vrsto metodologij od same digitalizacije zapisov s prepoznavanjem besedila, torej ta OCR, potem prilagajanje zvočnih opisov slikovnega gradiva, pretvorbe pisnega besedila v zvok, zvočne dotike v besedilo, pretvorbe v brajco in tako naprej. No in če se na hitro sprehodim, ker sem že malo pozna, najprej smo začeli s prilagoditvijo filma. Zdaj seveda film, rekli smo, da imamo v državnem arhivu tudi Slovenski filmski arhiv, gre za pomembno slovensko kulturno dediščino in pri tem gradivu imamo seveda zelo velike izzive, ki se nanašajo na avtorske pravice in intelektualno lastnino, tako da smo najprej se morali s tem spopadati, ko smo izbirali pravzaprav, kateri film bomo prilagodili. No in na koncu smo se odločili za slovenski kultni film, kultno komedijo To so gadi. Zdaj, kaj je bil poudarek pri tem filmu? Da smo dejansko želeli tak film prilagoditi na način, da bo ga možno gledati, da bo sprejemljiv za vse ciljne ranljive skupine, torej za slepe, slabovidne, gluhe in naglušne uporabnike. Pripraviti smo želeli projekcijo za javnost, na kateri bi lahko uživali vsi gledalci, ne glede na morebitno invalidnost, kar je pa seveda našo nalogo otežilo. In zdaj, če pogledamo, na koncu se je ta
prilagoditev izkazala kot zelo zahtevna, saj smo poleg tega, da smo morali najprej te avtorske pravice, morali poiskati množico različnih strokovnjakov, od zvočnega opisovalca, tolmača slovenskega znakovnega jezika, izdelovalca podnapisov, snemalni studio smo morali najeti, montažerja, ki bi lahko izdelal končni izdelek, in še množica drugih strokovnjakov. Vendar nam je dejansko uspelo, ki vidite en pogled na platno, vidite, da imamo tolmačico znakovnega jezika, imamo podnapise, seveda smo tudi slišali lahko, kaj se dogaja, in tudi videli, kaj se dogaja na ekranu. Torej, ta prilagoditev filma je bila res bogata izkušnja in premiera samega filma je bila leta 2018 v Kinoteki, kjer se je te premiere udeležilo 94 predstavnikov ranljivih skupin. No, naslednji sklop prilagoditev se nanaša na različne listine. Vzeli smo v fokus listino s pečatom, namreč do nekaterih vrst arhivskega gradiva, kot so recimo te listine s pečatom, reliefni zemljevidi, grbi in podobno, določene osebe ne morejo, ker pač to gradivo ne moremo prijemati in ga nekako se ga dotikati. Zato smo se poslužili izdelave replike takšne listine in seveda s tem želeli omogočiti tudi slepim osebam, da se te dragocene arhivarje lahko dotaknejo, da dobijo občutek, da začutijo, ne vem, kakšen je grb, kakšen je pečat, kakšen je to material, da čutijo to globino, hkrati pa seveda izvirnik lahko varno hranimo v skladišču, da preprečimo morebitno poškodbo. No, in tukaj vidite primer prilagoditve, na eni strani na levi original listine, na desni strani kopija te listine, skoraj da enako izgleda. In pa seveda pomembno je povedati, da smo tudi pri tej prilagoditvi mora najti strokovnjake, ki se ukvarjajo z izdelavo pergamenta, kaligrafijo, izdelavo repliki in tako naprej. No, tretji izziv je bil izdelava arhivskega gradiva s pomočjo, oziroma te kopije arhivskega gradiva s pomočjo 3D tiska. Zdaj tukaj smo vzeli v fokus zvezdo filma Naš avto, gre za maketo avta Buick Master 6 iz leta 1927. Na levi strani vidite original iz filma, tukaj je potem končna maketa. No in zdaj, da pohitrim, tukaj so vmesni koraki, kako se je pravzaprav zadeva odvijala. Zunanji izvajalec je najprej naredil načrte, potem je sestavil, natiskal pravzaprav posamezne dele tega avtomobila in jih na koncu sestavil dejansko v takšno maketo, tukaj vidimo končni izdelek. No, poseben izziv je bil pa še to, da je pravzaprav plakat za ta film v tistih letih kazal rdeč avto. Mi smo na koncu ugotovili, da je dejansko bil avto v originalu črn, namreč film je črno-bel in smo potem tudi maketo dejansko naredili v tej črni barvi. No, prilagajali smo tudi fotografije, plakate, razglednice. Tukaj je en primer, kako pravzaprav to počnemo. Počnemo na tak način, da recimo vzamemo fotografijo in z nekaj kratkimi stavki opišemo, kaj je na sliki, zato da predstavimo sliko tudi slepemu uporabniku. No, zdaj, če se še malce pohvalimo, vse te rešitve, ki smo pripravili za končne uporabnike in s poudarkom tudi na teh ranljivih skupinah, so pripeljali do tega, da smo pridobili tudi nagrado za dobro prakso na področju zaposlovanja invalidov. Namreč v sam projekt smo, kot sem že prej omenila, zaposlili tudi invalide, poleg same slepe osebe še druge osebe, ki potem delujejo tudi v Centru za digitalizacijo. Prav tako bi lahko rekli, da, oziroma na koncu bi lahko rekli, da so pravzaprav informacijske rešitve sistema predstavljajo standardizacijo, digitalizacijo postopka arhiviranja in pa kakovostno storitev, saj smo implementirali sistem kakovosti KAF v letu 2018,
in pa dejansko tudi pristopili k certificiranju tega sistema ISO 16363, kar dejansko pomeni priznanje neodvisnih strokovnjakov, da govorimo o zaupanju vrednem e-repozitoriju. No pa še hvaljenje konca, nedolgo nazaj smo za temi rešitvami kandidirali tudi na natečaju Premik naprej in se uvrstili v 5 najboljših izboljšav v javni upravi za svojimi rešitvami, torej med 5 finalistov. Zdaj, če zaključim, kaj smo se naučili, timsko delo, sodelovanje je ključno, da lahko, da lahko pridemo do vse te množice rezultatov, ki smo si zastavili, da mora biti pridobivanje in izmenjava znanj stalnica in pa še nekaj, da se bomo tudi mi v arhivih morali začeti zavedati, da bo treba razširiti kompetence, zato da bomo lahko obvladovali sodobne vrste arhivskega gradiva, kot so to recimo prostorski podatki, multimedije in podobno. Projekt zaključujemo, gledamo že naprej, v letu 2022-2025 smo uspeli priti v načrt za okrevanje in odpornost, torej v novo evropsko perspektivo z 2 milijoni financirana strani EU-ja in tukaj vidite 5 ukrepov, ne bom jih brala, vsi se nanašajo na pravzaprav nadaljni razvoj teh rešitev, ki smo jih zdaj danes na hitro probala predstaviti in pa seveda, da prvi ukrep se pa nanaša na digitalno transformacijo postopkov na področju arhivskega gradiva v fizični obliki. Ideja je, da upeljemo radiofrekvenčne tehnologije v skladišča arhivskega gradiva in s tem omogočimo tudi lažje upravljanje s tovrstnim gradivom. In čisto zaključna misel, v življenju lahko uspeš samo takrat, ko si upaš, včasih je treba tudi malo tvegati. Če nič ne tvegaš, največ tvegaš, ker ostaneš tam, kjer si. To je nagrajena misel večernega Boba za leto 2020, ki je izrekel ravnatelj druge gimnazije Maribor, gospod Ivan Lorenčič. In še kako to drži, tudi mi smo tvegali s tem, da smo si postavili ambiciozne cilje in mislim, da lahko v imenu celotne projektne skupine rečem, da smo uspeli v večjem delu realizirati naše zastavljene cilje. Hvala lepa za pozornost.